Juha se kuha, juhu! Kot otrok sem bila prepričana, da je juha juha zato, da se lahko lepo rimano kuha in da je vse v zvezi z njo en sam juhuhu. V mojem malem svetu skoraj ni bilo človeka, ki bi nad juhami ne bil navdušen. Neznano mi je bilo tudi, da velja za nedeljsko hrano. Če je ni vsak dan tako ali drugačno skuhala mami, je od petka do svetka stalo nekaj juhi podobnega, sluzasto kosmičevega, tam na robu zidenega štedilnika naše stare mame, mamume, katere starost je bila začinjena s sladkorno boleznijo. Mamuma je poznala še eno rimano župo, suho juho, v kateri se je prej kuhala prekajena svinjina. Na dopustih, potovanjih, povsod je takoj, ko smo se ustavili ob cesti, da bi si nabrali novih moči, zabrbotala voda in z nekaj dodatki se spremenila v juho. Če ni pretirano pihalo oziroma bilo drugih nezgod, nam je uspela že v prvem poskusu. Mnogokrat pa smo vreli, polivali, spet kuhali in kdo ve kateri čle uspešno zžvrklali tistih nekaj jajc za zakuho. Te je bilo vsak dan več, saj smo potovali brez hladilnika, domača jajca pa niso ravno večnosti zapisana roba. In jih je bilo potrebno seveda hitro porabiti. Morda imam prav zato še danes najraje kar golo juho, v kateri okrog korenčka ne plava nič drugega kot nekaj zlatih cinkov, sesekljanega peteršilja in črnega oblaka mletega popra. Takole na poti ali pa doma, kadar se hočemo še posebej pocrklati, jo prav po taborniško srebamo kar iz skodelic. Čeprav ne bi se pregovorno nobena juha ne pojedla, popila, tako vroča, kot se skuha, je kosmato opečen jezik ponavadi vseeno davek na to neučakanost. Zgodilo se je tudi, da nam je zmanjkalo pitne vode in smo jo za kuho mešali z morsko. Te juhe so bile vsekakor užitnejše kot tiste, ki smo jih varili ob sovjetskih poteh, kjer si vseh vaških vodnjakih lahko natočil le šumečo mineralno vodo. Počitniški vonj juhe iz kocke je tisti, ob katerem mi v neznanih sparinah spomina zamigljajo vsi prevoženi kilometri in obale, na katerih je kdaj pristala naša družina. Koprnenje po krožniku kadeče se domače goveje juhe pa je varen, neviden smerokaz, ki nas vedno znova spremlja ob vračanju domov. Kadarkoli pripravljam to opojno krepčilno tekočino, v katero se izluži najboljše iz mesa in zelenjave, se spomnim davnega obiska pri prav teti Franjolici, ki je med strganjem korenčka bolj sebi kot drugim zamrmrala. Mene so učili, da mora juho 12 sestavin, teta Krstina pa prav, da jih mora biti 13. Tisti hip je klepet zamrl in podstrešna kuhinja je kar zadrhtela od napetosti in kuharskih strasti. Še jaz sem odložila barvice in pobarvanko, tako nenaden je bil molk, v katerem so vsi med komaj opaznim prikimavanjem s prsti pod mizo preštevali, kaj le mora v juho. Kako? Je prva dvignila glas druga prateta Angelca. Korenje, petršilj, kavla. Koleraba, jo je strogo popravil stric in že mu je segla v besedo mami. Kavra, če smo že pri detajlih. No, kot sem rekla, je nadaljevala Angelca in zopet s kazalcem desnice preštevala prste na levici. Korenje, petršilj, kavla, vmes div je pogledala strica, znanega pikolovca, zelena, luštrek, česen, čebula, paprika, poper, muškatni orešček, lorber, lovor, se je zopet pomenljivo oglasil stric in dodal, pa paradižnik, se je teta Angelca le nemočno obmuknila, preslišala celo njegovo zbadanje in s preštevanjem že tretjič obtičala na palcu. Ja, kaj pa še? Paradižnika pa ne, se juha skisa, je vzkliknila Franjolica in potresla s stekleničko ognjenih lističev, da bi pomagala sestri pri naštevanju. Žafranika, je olajšano vzkliknila Angelca in potrdila, da paradajz v juhi pa res ni nujen. A kaj vendar manjka do presnete trinajstice? Paradižnik, ne paradajz, se stric ni dal. Pa je že nadaljevala mami. Ja, pa list zelja, pa vsaj malo karfiole, čakajoč, da jo bo stric preglasil s slovnično pravilno cvetačo. Ja, por vendar. Pa košček krompirja, da juha ni motna. Ali pa beljak, da ta tudi pomaga. Če ne vre premočno, itak ostane bistra.
Juha mora tako polahko vreti, da se dve kuharici prepirata, ali vre ali ne, se je oglasil še na šoči. No, to je zdaj s paradižnikom red že 18, je bil zadovoljen stric, ko ženskam ni uspelo rešiti vseh velikih skrivnosti kuhe juhe in na koncu zmagoslavno dodal. Sploh pa ste pozabile in na vodo, pa še na sol in na samo meso. Torej 21, kar povejte teti Krstini, da nima pojma. Sledilo je prerekanje, ali je bolje, da se vse skupaj da v mrzlo ali toplo vodo, pa kdaj je potem boljše meso in kdaj juha. In dolga desetletja sem bila prepričana, da o juhi vem prav vse. Pa zadnjič pri prijateljih izvem za novo sestavino, ki jo dodajajo ob kuhanju tudi v juho. Tri tesarske žeble. Trije veliki žebli omehčajo še tako žilavo govedino in čas kuhanja juh, pečenk in golažev skrajšajo vsaj za polovico. No, dragi moji, kjerkoli že ste danes, zdaj veste, 22 stvari mora v juho. Juhuhu, nova juha je že tu.